V četrtek 23. maja je na osnovni šoli Griže potekal že 8. UNESCO mednarodni projekt. Poudarek so tokrat namenili čebelam, saj smo letos drugič na pobudo slovenskih čebelarjev praznovali 20. maj kot svetovni dan čebel. Osnovna šola Griže je za številne udeležence iz cele Slovenije pripravila 17 delavnic, ki so potekale pod skupnim naslovom Pletemo niti mreže z brenčanjem čebel. Kot je povedala ravnateljica Marija Pavčnik, so Griže močno povezane s čebelarstvom. Pred več kot 200 leti je v kraju deloval duhovnik Janez Guličnik, katerega zasluga je prvi slovenski prevod knjige znamenitega slovenskega čebelarja Antona Janše, ki je v tistem času deloval na Dunaju. Zbrane so pozdravili žalski podžupan Marjan Vodeb, predsednica sveta krajevne skupnosti Griže Olga Markovič in predsednik Čebelarske zveze Spodnje Savinjske doline Žiga Grm. Opozorili so na pomen čebel za človeka, saj brez njih ne bi bilo opraševanja rastlin. Ohranjanje in zaščita čebel tako dolgoročno prispevata k zmanjševanju revščine, lakote in ohranjanju zdravega okolja. Eden izmed treh šolskih čebelarskih krožkov v dolini deluje prav na tej šoli. Po uradnem odprtju so sledile delavnice v šoli in bližnji okolici. Ustvarjali so plesni, glasbeni, likovni in računalniški delavnici. Izdelovali so ekokozmetiko, sveče in izdelke iz čebeljega voska. Zelo pestro je bilo tudi v kuharski delavnici v peki medenih dobrot. Lotili pa so se tudi poslikave in obnove panskih končnic in starih panjev. Še posebej zanimivo je bilo v delavnici Skrivnostno življenje čebel na obisku pri domačem čebelarju. Spoznavali so osnove čebelarjenja, kako in kje postaviti čebelnjak, ter se seznanili z opremo čebelarjev. Nadeli so si zaščitna oblačila in pokukali v panj. Poiskali so matico, trote in čebele delavke ter izvedeli še marsikaj o tej temi.